Drage gledalke in dragi gledalci, dobrodošli. Spet imamo eno tradicionalno, vsakoletno video konferenco staro mamo, kako bi temu rekli. Eno vidno video poročanje za rojstni dan od stare mame. Stara mama, koliko boste leto stara? Letos bom stara 95. 95 let. Za ene 4 dane. Aha. Ja, to snemamo malo naprej, tako da bom nekako lahko dal potem približno ven, ko bo dejansko tama 95. Da. Da. Za danes sem rekel, da bom pripravil nekaj malo bolj v vaši smeri, ker je bilo našim gledalcem precej všeč, ko sem vam dal za poskušati razne hrane, nove, da. Ki jih še niste jedla. Sem danes mislil, če bi vam dal za poskusiti nove sladice, ki jih še niste jedla. Ker vi ste malo sladkosneda, ne? Ja, sem jako sladkosneda. Resno? Recimo kave, da bi jela brez sladkorja, sploh ne. Koliko pa date žličk cukra v kavo? Ja naredim večjo šalico bele kave in polno žlico cukra notri dene. A celo kuhinsko žlico cukra notri? Okej. Pravijo, da ni cukr zdrav, samo 95 let. Ja ga vživam celo življenje, ker ne več morem. Stara mama, vam pa noben ne more nič več, kaj ni zdravo. Če ste doživela 95 let, zgled, da je zdravo, okej? Špela veha, da bo ful fenica tega videa drugače. Sem poskusil izbrati take stvari, ki mogoče še niste probala. Ja. Imate kakšno sladico, ki vam res ni všeč? Ne bi skoraj rekla, da ne. Vse jeste? Ne. Okej, super, super. Jaz sem, recimo, delam eno, rečemo, ciganjačnita. Ciganjačnita? In še iz otroških let je mama delala. Aha. To tudi ja in mi je... Sploh dujo je, pravijo, da je okusna dobro. Kaj pa je not? Z orehi, orehi, jajca, cukr, moka. No, prva sledica je že tu, asistentka, če lahko položite na mizo. Evo, to so pa sfogliatine. To so pa moje, po moje najljubši italijanski piškoti. Res italijanski? Polje sigurno mi ne dost ne poznamo. To povrhe, kaj je to? Nisem siguren. Mislim, da po vrhu je nek premaz z cukra pa marmelade, ki se potem zapeče v neko tako skorico, prije ko je ena skorja. Od spode pa je v bistvu lisnato testo. Aha, lisnato testo. Kar probajte enega, izvolite. On že je zdraven. Hvala. Se zelo drobi, tako da bi jaz kar na temo zdrobil. O, Jezus. Je kaj dobro. Okay. Najbrž si stoji to dolgo. Ja, je suho, tako da kar dolgo časa zdrži. Ni treba takoj pojesti, ampak mi bomo, kar nam je všeč. Tako hrustljavo to. Bi se lahko navadili na take piškote? Tudi. Bi šlo, ne? Tudi. Niso pa one, da bi bile jako sladki. Niso, ne po mojim okusu. Meni so kar sladki drugače, moram priznati, so mi dokaj. A vi imate rada še bolj sladko, torej. Za vas je sladek piškot premalo sladek. Če kdo ni verjel, da stara mama je sladko sneda, o ja. Okej, dajmo nekaj bolj sladkega, da vidimo. To poznate? Ne. To so pa makroni. To je pa... Sadje? Ne. To pa so eni francoski piškoti, mislim, da z mandlji, ki so zdaj zelo, zelo popularni. Da. Bi rekel, da je skako sadje. Ja, ta je po moje jagoda, ta je verjetno čokolada, ta je vanilja, ta zelen pa je pitaj boga. Če ni orih. Mogoče, ali pa pistacija. Bom probala. Dajte, izvolite. Razen. Aha, okej. Je orih. Pa ne bi rekla, če je orih. Ni orih? A lahko dobimo še enega zelenega, da probam? Ne vem, če je limona. Ja, meni se, ne. Jaz pa mislim, da je pistacija to. Da. So pa to, so tudi lepi za pogledati. So lepi za videti, ne? Ja, ne? Bo se še enega belega? Sem jela dosti. Dovolj? Dosti. Tama se malo špara, ker ve, da bo še precej stvari prišlo, tako da noče se cukra takoj zafiliti iz prve. Tako. Banana. A se sem, ki bi lahko je odvila mogoče, ampak pustimo. Tako. Čokoladna banana. Vse banane so vam všeč, ne? To sem se drugače vnaprej pozanimal in stara mama ba je sovraži banane. Ne more jih videti. Tako da sem se odločil jo malo pohecati. Kaj?
Banan jaz sploh ne jem. Kako ne jeste, res? Ne paše meni banana. Malo bom probala te. Košček, če vzameš ti. Dobro, bom vam jaz kar odrezal z noškem. Ker pol imamo še en bananin puding, uh-huh. pa imamo še eno bananino rezino, uh-huh. pa sladoled iz banane, da. Pa banana split imamo. Uh-huh. Pa, recimo, bi rekel, da je glih nebe banane jela, samo kada je drugega sadja, ne. Aha. Če vsega ostalega zmanjka, boste banano tudi pojedla. Nekako me ne pašejo. Ne? Se me zmeri, kdo ponuja, boš banano. Je banano, ne? S čokolado so jo zamotali. Ja, da malo skrijejo banano, ampak je banano. O, pazite. Samo je pusti nakli. Stari mami je po nerodi padla banana po tleh. Ki je nima preveč rada. Ja, slučajno. Pol puding od banane rajši ne bi, ali kako? Pa za pokusiti. Za pokusiti, dobro, potem bomo dalje. Ohoho. Uh-huh. Poznate to? Mm-mm. To so piškoti, ne, očitno, ampak so posebni piškoti. To so tako imenovani shortbread piškoti, pomeni kratek kruh. Če... Iz tujine. Ja, to mislim, da je škotsko oziroma angliško. Angliški recept. Iz česa je? Moka, cuker, maslo. Aha. Mislim, da niti jajc ni notri, da, če imam prav. Aha. Mislim, da samo moka, cukor in maslo uh-huh. in so zelo masleni. A to? To je kot da bi bilo hrustljavo maslo, dobesedno je. Jaz jih obožujem, zdaj pa me zanima, kaj boste vi povedali. Uh-huh. Ker izvolite. Pul za me pa bo, tebi pul meni. Bo, jaz pa vi, odlično. Čudno je. Čudno. Hopa vam je po okusu že. Se ne čuti masla, se čuti. Vi ne čutite? Još. Me čutim ga, samo ne da bi dost čutila. Jaz pa, meni imamo okus po maslu isključno skoraj. Res mi je, kot da bi jedu maslo v palčki nekako. Katero vam je bilo do zdaj najbolj všeč? Katera sledica? Banana? Banana. Bi skoraj rekel, da te so najbolj všeč. Te so vam najbolj všeč, a bolj kot tisti okrogli, makroni. Aha, ja, pa oni so pa tudi. A, oni tudi, ne? Kaj pa ta prvi, tisti ta hrustljavi, ta rahli? To tudi so lep, dobri. Pa Martin Golob zdaj več nima maše po televiziji. Nima. On je imel, kje je bila ta korona. Ja. Ki so nudi, niso mogli sirko. A, zato? A, okej, okej. To je bilo, ne znam, pri peči sem sedela v toplem pozivu. V cirku je mrzlo, ne? Ja, no, kar udobno, ne? Bi se navadili na to, hitro. Da. Glej, Martin, oboževalke so razočarane. Kaj se greš? Gremo, no? Stentka, kar dostavite. To je pa kot šarkličke podobno. Čokoladno je. Vzemite vilico, pa dejte na pol. Ah! Kaj je noter? Malo preveč smo spekli, čakajte, da pokažem še v kamero. To je drugače sufle in malenkost preveč smo ga spekli, tako da notri ni tekoč. Uh-huh. Idealno bi moglo se uliti ven čokolada. Da, čokolada je. Čokolada, ja. Ni moglo... slamo po okusi. Ni, ne? Mm-hmm. Se kar dalo živeti. Mm-hmm. Kako vam je bila ta všeč? Ja, dobro, kar dobro, dobro. Je. Starma, vi samo hvalite vse. Še banano ste pohvalila, da je okej. Okay. Čeprav vam res ni bila, ampak... To pa je marcipan. Z česa je to? Iz mandljev. Iz mandljev in iz cukra. A to? Pa niš drugo, samo mandlj pa cukra? Mislim, da dobesedno, mogoče še jajce. Mogoče še jajce, nisem siguren, rumenjak. Ampak v glavnem mandlji in cukr. Uh-huh. Marcipan ste že jedla? Kdaj drugače? Ja, bi rekla, ja videla še nikdar nisem. Niste? Nisem. Veste kaj, dosti krat delajo za na torte kakšne okraske iz marcipana. Da. Mogoče ste tisto kdaj. Da. Vi poskuste, pa boste povedali, enega če mi znano. Enega bom pokusila. Dajte. Kaj je pogrešati noter? Muka je. Ne. Ni? In je taka sledica, ki eni jo obožujejo, uh-huh. drugi jo sovražijo. Eni res... Se je skoraj pri vsak sledici. Ne vem. Ne. Čokolado imajo več manj vsi radi, ne? Čokolado ali pa kakve dobre torte. Ja, to imajo skoraj vsi radi. To je vse. Tukaj pa polovica ljudi sovraži marcipan. Mm-hmm. In ne vem, zakaj meni je odličen. Jaz ne razumem, kdo ne bi maral marcipana. Kako je, vam všeč? Meni je všeč. Ne, boljše kot banana, ne? Testo da. In to so brownie. Ja, pa iz česa so oni. To pa je klasično čokoladno pecivo. Mm-hmm. Moka, cukor, jajca in čokolada. Mm-hmm. V bistvu kakao v prahu se da ponovadi in še čokolado. Mm-hmm. Tako da so res polni čokolade. Mm-hmm. Tako da, a boste pol?
Več en košček. To pa bi vam moglo biti všeč, po mojem. Dobro. Ja, ne? Je Da. tudi dobra, je taka Je v redu, ne? rahla, je. Ja, ne? Okej. Staro mamo bo na brownie napeljali, vidim. Ne bo več potice za veliko noč, zdaj bojo veliko nočni brownie naslednjič, ko prijem do tame. Pa to kupiš narejeno. Tudi svoje naredim, tudi svoje, ampak te so kupljene, ja. Drugače, a vam je to najbolj všeč zaenkrat? Ja, skoraj da so dobri. In Okej. taki so rahli so. Super, super. Za stare zobi so dobri. A, so tako. Drugače se jih dosti krat uporablja, zato da se da notri kakšno maslo iz trave, da potem se malo skrije okus, ko se je, da potem tako ljudje jemljajo, da so potem zadeti. Bi probali tudi ene take? Vem, kaj naslednjič prija stari mami, samo da ne bo po kakšnem kozolcu plesala, ker to se je že zgodilo v Sloveniji. Ampak No, zdaj pa še zadnja sledica dneva, tama, če uganete, kaj je to, jaz ne vem, kaj naredim. Jaz se... Tako zeleni podstavki so lepi. Je mehko ali trdo? Primite, poskuste. Če uganete, kaj je to, jaz ne vem, jaz se preselim v drugo državo, to je... Drugo državo. Jaz... Onda ne bom probala. Nočete zgubiti vnuka. Kaj je to? A uganete? Vse se ne bomo odselili, vse lahko ugibate. Po čem vam Res okus? mi nimam, da bi imel neki izvanreden okus. Aha. Kaj je to? Vam povem, iz katere države je ta sladica? Točke. Iz Japonske. Japonce. Kaj imajo Japonci? No, za Kaj je Japonsko, pa za ta Azijo. notor, kaj je to črno? Čakajte, gremo postopoma. Katera jed je najbolj pogosta v Aziji? Da. Katera? Na Japonskem, Kitajskem, česa oni dosti pojejo? Da. Riža, ne? Od riža. To od zunaj je iz riža narejeno, to okoli belo. To notri so pa sladkani fižoli. Kdo? Fižol. Da. Sladkan fižol. Fižol. Ja. Sploh ne bi Ja, človek vjeral. ne. To je pri njih tradicionalna sladica moči, se kliče Se mora drugače. biti riž, bi človek še pogruntal. Ja, ampak fižol pa je že kar malo tako, ne? Da. Ampak poskusite malo več pogristi. Se čuti okus po fižolu, jaz ga kar čutim. Ja, pa mora biti res Je, malo. ne? Vidite? Je sladkan fižol. To je pri njih izjemno popularno. Da, Tudi dajo... tega najbrž imajo, reže imajo pa Fižol, ja, fižol. zgleda, ja. Riža sigurno. Brez tega bi kar nekako zmanjkalo jedi. Kako vam je všeč? Dobro. Ja? Glih, kupici ne bi šla pa nekaj drugega. Torej, najljubše od vsega tega vam je bil ta brownie. Da. A res? Niti ta ni slab. Ta ni slab? Da. I uni tudi so fini. Dajte jih razvrstite. Ta je prvi. Kateri je drugi? Un. Ta je drugi. Ok. Damo po vrsti. Ta ni Banana prvi. ne, banana je zadnji, to vemo. Un tam tudi naj bo za Japonce. A je bilo preveč sladkega ali bo v redu? Dosti sem pojela sladkega. Dosti? Dosti. A ste se najedla sladkega? Prvič v življenju, da vam je dovolj. Dosti. Res, koliko cukra vi porabite na teden? Na teden. Kaj jaz znam, za 14 danov kilo. Kilo cukra v dveh Samo, tednih. znaš koliko, in tudi spečem včasih meske iz tega. Ne Okay. da, ne da samo cukor rabimo. No. Glih to tiste ene piškote, ki mi radi pečemo, rabiš 36 dek cukra. Dobro, Tak. samo, a na vsake 2 tedne jih spečete, ali kako da? Za toliko Niti, porabim. niti ne. Niti ne. Dobro, potem to je za danes nekako vse. Da. Tama bi rada še vi kako pozdravila gledalce. Na Na svidenje. svidenje. Folk, lepo hvala, ste bili z nami. Če vam je bil video všeč, ga lajkajte, se naročite na kanal in se vidimo drugo leto spet s tamo. Ja, če bomo še živi. Tamo že skrbi, da me bo zmanjkalo. O moj bog. Se vidimo. Čau, čau.